Torej, medicina dela je veja medicine, ki se ukvarja v bistvu s pregledi delavcev, poskuša združiti obremenitve, ki so jim delavci izpostavljeni na delovnem mestu, s temi zahtevi in obremenitve samega delovnega mesta, v bistvu z nekimi sposobnostmi in zdravstvenim stanjem posameznika delavca v tem primeru. Z našimi predhodnimi in obdobnimi pregledi poskušamo nekako preprečiti nezgode, poškodbe, ki bi pri tem nastale, in pa tudi poklicne bolezni, se pravi bolezni, ki bi jim bili delavci morebiti lahko podvrženi zaradi narave dela, ki ga opravljajo. Pri vračanju na delo po dolgotrajni odsotnosti z dela zaradi bolezni je vloga medicine dela nekako usmerjena v to, da poskušamo delavca čim prej in pa čim bolj učinkovito na zanj varen način vrniti na delovno mesto. Želimo si, da delovno mesto ne predstavlja dodatnega tveganja za razvoj zapletov pri neki bolezni, ki je sicer nastala izven dela pri tem posamezniku. Vsekakor pa pač si želimo, da je delo tudi ena od variant vrnitve v normalo za nekoga, ki je bil dlje časa odsoten, ker se je zdravil. Naša vloga v procesu je, da ocenjujemo zdravstveno zmožnost za delo, da tudi lahko predlagamo prilagoditve delovnega mesta, tako ergonomske, kot recimo nekaj zmanjšanje obremenitve, manjše število delovnih nalog, časovne prilagoditve, recimo skrajšan delovni čas. Imamo možnost, da se povezujemo tako z delodajalcem kot s osebnim zdravnikom in tudi vsemi ostalimi strokovnjaki, ki so udeleženi v proces zdravljenja in rehabilitacije osebe. Skratka, želja je in ideja je, da je medicina dela tisti, ki spremlja delavca v postopnem vračanju na delovno mesto. Invalidska komisija, ki deluje znotraj Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje Slovenije, je komisija več specialistov medicinskih strok, ki jo nekako presoja v posameznem primeru, ali je pri nekem bolniku pač prišlo zaradi določene bolezni do okvar oziroma zmanjšanih sposobnosti, da nekako v določenem aspektu ne funkcionira več enako dobro, kot je pred to boleznijo ali neko poškodbo, in je zaradi tega njegova dela zmožnost lahko začasno ali pa trajno zmanjšana. Se pravi, bile so neke zdravstvene spremembe, ki jih pač z zdravljenjem nismo mogli do konca odpraviti, prav tako tudi ne z medicinsko rehabilitacijo. Vlogo za presojo na invalidski komisiji lahko vloži oseba sama, se pravi bolnik, lahko pa jo vloži tudi v pomoči osebnega zdravnika ali denimo specialista medicine dela. Poleg vloge je potrebno priložiti tudi vso relevantno medicinsko in delovno dokumentacijo. Ravno tisti delovni del dokumentacije je tisti, ki ga navadno pokrivamo medicinci dela in zanj zaprosi nekako delodajalec ali pa oseba sama. Po prejetju vloge na invalidski komisiji senat invalidske komisije prve stopnje odloča o razrešitvi te vloge. Poleg tega, da pregledajo celotno medicinsko dokumentacijo in delovno dokumentacijo, ki so jo prejeli poleg vloge, ponavadi opravijo tudi pregled posameznika, ni pa to vedno nujno potrebno. Ozirajo se tako na mnenje osebnega zdravnika, kot tudi na mnenja lečečih specialistov, lahko pa sodeluje konec koncev tudi predstavnik samega delodajalca, če je to potrebno. Prve stopnje se nato po pridobitvi vseh teh podatkov odloča o tem, ali je do invalidnosti prišlo, in potemtakem tudi določi kategorijo invalidnosti, prvo, drugo ali tretjo, ter nadalje tudi pravice, ki izhajajo iz posamezne invalidnosti.
se pravi ali skrajšan delovni čas ali premestitev na drugo delovno mesto, določene vsebinske prilagoditve dela. Lahko pa se odloči tudi, da invalidnosti ni. Vsekakor obstaja pa tudi tretja verjetnost, ki je pri dolgotrajnih bolniških odsotnostih kar velikokrat dejansko v ospredju. To pa je, da zdravljenje ali rehabilitacija dejansko še nista dokončno zaključena in da o invalidnosti zaenkrat še ne morejo presoditi, dokler se to ne bo zgodilo, tako da se to vlogo začasno zamrznejo oziroma je ne razrešujejo nadalje in je potrebna ponovno poslati vlogo na samo invalidsko komisijo, zato da ponovno presojajo, ko je potem zdravljenje oziroma sama rehabilitacija dejansko dokončno zaključena. Presoji senata prve stopnje se izda odločba, ki je načeloma dokončna, razen če se bolnik ali delodajalec z njo ne strinjata, potem imata možnost, da se na to pritožita v določenem zakonskem roku. V tem primeru se vloga potem pošlje na presojo k senatu druge stopnje. Oni ponovno pogledajo vso razpoložljivo dokumentacijo, lahko pač tudi pridobijo še kakšno novo, če je to potrebno. Lahko tudi ponovno opravijo sam razgovor oziroma pregled osebe in nato podajo svoje dokončno mnenje, na katerega pa se načeloma ne da več pritožiti, razen seveda v nekih nadaljnjih sodnih postopkih. Vračanje na delo po dolgotrajni bolniški odsotnosti bi nekako po naših željah moralo biti postopno, se pravi, da se ne iz danes na jutri vrne nekdo za 8 ur s polnimi obremenitvami na svoje delovišče, ampak da recimo prične s skrajšanim delovnim časom, to niti ni nujno po 4 ure, lahko celo manj ali pa več, odvisno kako presodimo na njegovo zdravstveno stanje in na obremenitve, ki ga na delu čakajo. In delo zna v tem primeru tudi predstavljati nek pozitiven del rehabilitacije, ki jo lahko celo pospeši, ne nujno vedno oteži ali podaljša, kot si ljudje predstavljajo. Zelo pomemben dejavnik pa je, da so tukaj vključeni tudi drugi deležniki, se pravi ne samo bolnik in pa njegov lečeči specialist oziroma pač medicinec dela. Zelo fino je, da je vključen tudi delodajalec, kajti sploh v tem triu medicinec dela, delodajalec in pa bolnik, če dobro komunicirajo med sabo, lahko poiščejo zelo zanimive, tudi ne vsakdanje rešitve, ki pa lahko bolniku vrnitev na delo in potem tudi uspešen ostanek oziroma preostanek na tem delu dejansko olajšajo. Vrnitev na delo predstavlja pomemben del celostne rehabilitacije, zato težimo k temu, da se tudi to področje nekako, da se o njem več govori in želimo si, da se tudi sami o tem čim več informirate oziroma postavljate vprašanja, kadar le lahko, se boste s količino večjih informacij vsekakor lažje sprejeli odločitve, ki so za vas najboljše in se potem tudi učinkovito in z veseljem vrnili na svoje novo oziroma staro delovišče.